Spoštovani, spoštovane, vse vas lepo pozdravljam, predvsem pozdravljam našega predsednika Zmaga Jelinčiča in upam, da bom zdaj balzam za vašo glavo kot ženska, ki bo na koncu nekaj povedala. Upam. Sem Alenka Jelenovič, sem mama, sem žena, sem medicinska sestra v zdravstvenem domu Kočevje in sem v to stranko vpeta že 30 let. Tako da imam že tradicijo, kilometrino in vedno znova in to leto še bolj sem prepričana, da ta stranka zagotovo potrebuje, za to stranko zagotovo Slovenci potrebujejo in upam, da se bomo vsi skupaj tako močno potrudili, da spravimo, če ne že v Evropo, vsaj v slovenski parlament. Verjetno se boste vsi strinjali, da tako slabo kot v Sloveniji po to vlado v zadnjih 30 let ni bilo še ni bilo. Kmalu bo 2 leti nove vlade, 30 000 stanovanj izpuhtelo, zdravstvo tone, gospodarstvo v Sloveniji vse težje deluje, migranti nasilno vstopajo v Slovenijo. Tako kot je rekel že naš predsednik, je Slovenska nacionalna stranka, ki je za levo in za desno. Predvsem pa je za nacionalno in to že od same ustanovitne in vedno bolj se kaže pravilno status usmeritve in delovanja. Če bi bila Slovenska nacionalna stranka danes v parlamentu, bi bilo Slovencem zagotovo bolje. Se pa verjetno vsi berete in vidite, da se nacionalna stranka po nekaterih anketah približuje 4% pragu. Migracije, kmetje, mladi, gospodarstvo, škodljivi nevladniki, zdravstvo, šolstvo, lažni zeleni preboj. To uničuje slovensko državo pod taktirko vlade, ki jo vodi. Mene osebno najbolj votijo migracije, ki so pravzaprav skoraj da prikrite, so pa tako evidentne in tako škodljive za našo družbo, da mislim, da se res moramo s tem največ v tej stranki ukvarjati. Edini način za oblikovanje migracijske politike v Sloveniji in Evropski uniji je, da ne sprejemamo ljudi, ki k nam ne sodijo, zaradi njihove nepripravljenosti, da živijo v skladu z našimi normami. Evropska unija, ki nam vsiljuje migrantsko politiko, je tako rekoč postala trgovina z ljudmi. Sprejmeš en komad, dobiš 10 000 evrov, odkloniš en komad, izgubiš 22 000 evrov. To je evidentno preverljivo. Nesprejemljivo pa je, da če Slovenija ne bo sprejela v kvoti določenih 100 migrantov, bo morala plačati Bruslju 2,2 milijona evrov. Dejansko. Koliko stanovanj bi za ta denar naredili za našo mladino in s tem pripomogli demografski sliki države? Je pa iz vsega tega evidentno, da je Slovenec za Slovenijo vreden 0 evrov, en migrant pa 22 000 evrov. Tako, en Slovenec 0 evrov, en migrant pa 22 000 evrov. Za nadaljevanjem tako zastavljene migrantske politike bodo v Sloveniji ostali samo še slovenski državljani, slovenski narod pa bo izginil. Samo še slovenski državljani, slovenski narod pa bo izginil. Edina rešitev je deportacija v izvorne države, kar tudi ni v nasprotju z zakonodajo Evropske unije. Je pa evidentno, da ima sedanja politična sestava Evropske unije za cilj uničenje evropsko družbo, v Sloveniji pa poleg tega še uničenje Slovencev. Ker se gre za Slovence in Slovenijo, se na naslednjih volitvah ljudje moramo odločiti za Slovensko nacionalno stranko, ki bo na prvo mesto dala Slovence, ne pa migrante. Na prihodnjih volitvah bi moralo biti osnovno vodilo za izbiro ljudi, ki bodo na političnem parketu zastopali Slovenijo, da izberemo tiste, ki so absolutno proti nekontroliranim, protizakonitim in nasilnim migracijam. Naloga Slovenske nacionalne stranke, torej naša prva naloga bo preprečitev, da migranti vdirajo v Slovenijo in da se izpelje njihova deportacija v izvorne države, predvsem pa prednostno tiste, ki izvršijo kakršnokoli kaznivo dejanje. Žal pa Evropska unija diktira navodila sodiščem in tožilstvom, da so kriminalna dejanja migrantov sankcionirana z najmanjšimi možnimi ukrepi.
Varnostna situacija se zaostruje in če bo šlo tako naprej, ne bo več varno hoditi po mestih, ne samo po noči, ampak tudi po dnevi. Podpiram kmete in njihov boj za obstanek na lastni zemlji. Slovenski kmet je bil vedno rahlo desno usmerjen, ker kmetijstvo ne prenese levičarskih eksperimentov in bi hitro propadlo. Cestne blokade kmetov, ki se napovedujejo oziroma so bile že, so opravičljive in legitimen način poskusa doseganja ciljev, ker družba brez kmetov ne more obstajati. Nevladniki, ki prakticirajo odvzem živali kmetom in prepovedujejo obdelovanje zemlje, morajo nemudoma kazensko in denarju odgovarjati in ne, da imajo s kaznivimi dejanji celo zagotovljen dobiček. Danes v Sloveniji živimo v diktaturi nevladnikov, ki niso nič drugega kot peta kolona levičarjev. A mislim, da se jih je ljudstvo počasi naveličalo in kakor kaže, bodo očitno morali odkriti novo toplo vodo za žejne volilne ovce. Zato bomo predlagali, da mora država denar, ki ga daje za določene nepotrebne nevladnike in seveda migrantske, preusmeriti v gradnjo stanovanj in tako bi bila rešena marsikatera težava mladih, kar bi se pokazalo tudi v višji rodnosti. Država bo finančno obremenila podjetja, ki imajo več. To je maloumna logika, ki bo pripeljala do selitve uspešnih podjetij v tujino. Zdajšnja vlada gospodarstva ne razume in ne ve, kakšne pogoje rabi za uspešno delo. Očitno kaže, da je vladna formula odgnati uspešna podjetja in uvoziti čim več migrantov. Zelena politika ali zeleni preboj je zame največja prevara, utopija tehnokratov in bankirjev. Zeleni predstavniki s svojimi programi podpirajo bankirje in strmijo k kapitalu. Iluzorno zelene politike, ki propoveduje plin, nafto, premog, trda goriva, celo biomaso in govedorejo, vsiljevanje njihov vetrnih in solarne energije ter umetno rastoče hrane vodi evropski in slovenski narod v uboboženo in težko življenje. Prepovedani energenti, ki sem jih prej naštela, bodo strašno povečali revščino v Evropi, zato moramo zeleni preboj preprečiti. Edina rešitev je sodelovanje s tistimi državami, ki nam bodo omogočili cenejšo energijo, kar bo doprineslo k lažjemu življenju naroda, tako v Evropi kot v Sloveniji. Pri čedalje bolj ubožanem slovenskem in evropskem narodu, Palestincem, Jemencem, Slovenija in Evropska unija daje denar, ki ga po vsej verjetnosti uporabljajo za orožje. Namesto slovenskim poplavljencem je šel denar Hutujcem in Hamasu. Nesposobnost vladne levice v Sloveniji se tako očitno vidi v vodenju politike obrambe, migracij, kmetijstva in zelenega prehoda. Namesto, da bi stimulirali mlade, da bi imeli več otrok, bi uvažali in stimulirali tujce, ki nas sovražijo. Zato Slovenska nacionalna stranka mora imeti vidno vlogo v slovenski in evropski politiki in postati tisti dejavnik, ki bo pripomogel k temu, da Slovenci več ne bomo zapostavljeni v lastni državi. Bebova Evropa in slovenska demografska politika, ki jih hlapčevsko sledi, namesto da bi vlagala denar v svojo mladino, vlaga denar v migrante. Evropska unija je in bo Palestini šenkala 12 milijard evrov, bogate arabske države pa se valjajo v denarju. Kmalu bodo Evropejci odločali, ali bodo volili v parlament politike, ki hočejo z migracijami uničiti Evropo, ali politike, ki se borijo za njeno ohranitev, kot je brezpogojno Slovenska nacionalna stranka. Evidentno je, da v Evropi in Sloveniji desnici zelo dobro kaže, kar je popolnoma razumljivo. Ljudem je dovolj uvažanja neprilagojenih tujcev, ki bi živeli na naš račun. Dovolj posiljevanja in uničevanja z LGBT ideologijo, ki uničuje ljudi, družbo in družino. Levico sicer neprestano skrbi populizem desnice, ljudje pa se morajo sami odločiti, kaj je bolje, populizem ali uničevanje vrednot.
Namesto, da bi stimulirali mlade, da bi imeli več otrok, bi mi še vedno znova uvažali in stimulirali tujce, ki nas, ponovno ponavljam, sovražijo. A družba počasi prihaja k pameti in če dalje bolj sledi zahtevam nacionalnih strank, vključno z slovensko. Voliti levico pomeni višje davke, dražje bencinske avtomobile, dokler jih bomo sploh še lahko vozili in nam jih bojo prepovedali, dražjo energijo, manj mesa, samo migrantov bo pa več. Na prihodnjih volitvah bi moralo biti osnovno vodilo za izbiro ljudi, ki bodo šli v Bruselj, da so absolutno proti nekontroliranim, protizakonitim in nasilnim migracijam. Ker gre za Slovence in Slovenijo. In zdaj še moja zaključna misel. Kdor bo po vsem dogajanju še vedno podpiral migracije v dosedanji obliki, je izdajalec slovenskega naroda.